Për Shishion në Ulqën, co, për në Zarja, unë velik slovesen sprejem Kristusa u Jeruzaleme, këdër su ga cile množice slevile in čestile in so nosile veja od palm. Për nes nimamo palm, imamo pa zato ulko in delamo ulčno palmo. Kar ko znamo do zdaj, so tašne ulčne palme plele na, v krajih, kur ki je današnja slovenska Istra in na predgor do okolice Trsta. Za splez ulko je treba najprej imeti eno ta pravo vejico, ki bo predstavljala koren križ in mora imeti tam ka prave razmerje. Te, kot te ima par, da bi bila ena. Bom provala jo urezati. Zdaj lahko zberemo ta par ali pa ta par, ta pa ima kar nekaj za zbirati. Jonka farmamo za začet ples. To, kar netjamo, bomo ustrigli tja. Zbermo ta spodnje lora, tako. Tako. In vse to, kar ne bomo uporabljati. Ne, te so malo več dolge. Eko, te bomo uporabljati. Te druge, ki ne rabimo, jih moramo ustriči. Tako. To vse odveč. Eko. In smo dobili eno, ki bi bila na križ. In ima anka lepo duge vejce, da ponkar bomo naredili krok, da bo venčalo tu za križ. Za ples rabimo anka kar nekaj teh mladih mikinih vejc, ki imajo puno teh mikinih listov, da bomo nastrigli pare za ples. Tako. Tega bomo kar dosti rabili. Zdaj bomo nastrigli pare teh perc, ki jih rabimo kar nekaj. In je prav, da so eni malo večje, eni malo manjše, ki ko je steblo več debelo, mora biti večji par. Ta je slabo. To ne bo, to ne bo. Zdaj rabimo pa še malo tega trata, s katerim bomo ponjer utrdili zaključke. Dva tako kratka in enega dolgega, ki ga bomo rabili za narediti tanka riteljco za obesit. Začnemo zmerom sredino. Zdaj na začetki, ki je debela palca, vzamemo malo več debele perce. Mogla tu je bližje, da vidiš, kako zavozlamo. Prvo zavozlamo tako. Eno čez drugo palec drži. Vzamemo druge par per, anka eno dolgo, tako. Moramo paziti, kako obrnimo. Mora biti tako korki rase, kako ne se obdrže.
si to novo perco povežemo prejšnjo in prepletemo. In nazad palec drži in čaka novo. Zmerom pazimo, da je prav obrnjeno. Ko še bo tkaj ujde, ma ni problem, se nazad ne jde. Lepo pritisnemo, ma ne masa, da se ne udere. Ta je kakšna falša. Zdaj to je zadnja na sredinskem in utrdimo, o, prav ta se je udaril. In to zadnjo moramo kratko. Te strane malo nategnem, povežem in je. Zdaj bomo pa začeli s stranico. Zmeraj so na začetku več dolge perce in ponjer so več kratke. Kar finimo to do kraja, sfiksiramo, jo povežemo kuro v sredino in naredimo še drugo stranico. Zdaj posta. Mi bomo baš finili še drugo stranico. Opa, da, smeram na kraju se ne vidi. Še en par pa bo. In zdaj vzemamo ta vejduh tratič. Nur prizvežem tako kot naprej, kratke.
Tako, vanila. Zdaj pa s tem tratom povežemo vse tri stranice skupaj. Tako, da dve stranice naredijo krog. Tako da je krog in te vršičke od stranic nakažejo križ. Tako, zdaj zvežemo. In ti imamo ven dolga, s tem še naredimo eno mikino ritjelco. Tako, da bo lažje zaobesiti na zid. Zdaj še malo poregulamo te liste. Te, da so lepo vrhe. Te so vzdolo. Eko, tašna oljčna palma ne bi predstavljala križ nad svetom. Je lahko križ nad soncem, lahko je pa to žareča hostija. Množice gredo s cvetjem in palmami odrešeniku naproti in se zmagoslavnemu kralju dostojno priklanjajo Sina Božjega z usti proslavljajo Kristusu kralju vzkliki do nebo oblake Hosanna, Hosanna, Hosanna. Tu imamo oljčno palmo še v dlani, ki jo zmerno šparamo do naslednje oljčnice. To novo obesimo na zid, s isto ritjelco. Tako, lahko jo pa anka damo za eno sveto podobo, samo tako notre. Tako, ta vejca počaka do naslednjega leta, kadar jo gambjamo, bohvari jo hit tudi v smeti, ker ta je bila žegnjena na oljčenco, lahko jo hitimo samo na ogenj. Buno veliko palmo, ki jo ima ponavadi gospod, kadar je obred na oljčenco in je žegnjena, se jo zaneme večer od vezmat za veliko noč, za veliko nočni ogenj in se špara v nepepel do naslednje pepelnice za obred pepelenja. Sem kako